zadnji par v polfinalu. Repasaž. V bistvu, ja, recimo tako. Čeprav, ni tako, no. Drugi skupine bojo mogli med sabo igrati, tist bomo imeli skrajšano verzijo, se pripravili samo do 15, zato da dobimo četrtega polfinalista. Ok? Ostali, ki bojo v skupini ostali, se pravi dva bosta ostala in v tretji skupini eden, bojo pa med sabo se razigravali za mesta. To bo, da bodo vsi veliko igrali. Ja? Ok, zdaj bi pa prosila, tukaj le. Najprej bomo moške posamezno, v prvi skupini je prvi nosilc Narak Saljaž. Naslednji, ki ste singli, pridite sem, razen Narak Saljaža in bi prosila, da si izžrebate številko. To je singlo, ti. Zveriš se. V drugo skupino pališ, ne? Okej? Pač. Ne, ne, česta se stavila. Okej, hvala. Hvala.